Še preden se je uradno začel prireditveni sklop Poletje v Celju 2017, so za prijeten glasbeni večer poskrbeli člani plesnega orkestra Žabe z gosti. Zasedba s tradicijo vse od leta 1946 je znova upravičila svoj sloves in iz dlani številnih obiskovalcev izvabila aplavze. Koncert so tudi tokrat pripravili v rimskem lapidariju v zavetju celjske knjižnice, ki se je potrdil kot idealno prizorišče za tovrstne dogodke. To je bil glavni letni koncert eminentne celjske zasedbe, zaradi česar so bile priprave precej temeljite. Vedno je potrebno veliko dela, posebno s takšnim orkestrom, s takšnimi umetniki, kot jih imamo zdaj inštrumentaliste v orkestru zadnja leta. Po eni strani se hitreje repertoar naredi, ker so to izkušeni glasbeniki, študirani jazz glasbeniki. Po drugi strani je pa seveda težava v tem, da jih je težko skupaj dobiti. Včasih smo Žabe vadili pred 30 leti in še prej smo vadili vsak teden enkrat do dvakrat. Zdaj pa je to nemogoče, ker so to potni stroški in te ostale težave časovne. Umetniški vodja od leta 2011 je veliko pozornosti namenil vsebini koncerta. Repertoar sem skrbno preštudiral, kaj bi dal noter, in povabil sem veliko vokalnih solistov, izredno dobrih, in mislim, da se je to tudi obrestovalo, da je bila publika zadovoljna, da smo bili tudi mi glasbeniki zadovoljni, ker je vse laufalo po domače precej dobro. Tistim, ki redno spremljajo celjski big band Žabe, se mi zdi, da je ena taka velika posebnost in da je tale junijski koncert tisti, ki ga po moje veliko Celjanov čaka, in verjamem, da bo v prihodnjih letih privabil še več obiskovalcev. Kot pevci so tokrat na odru nastopili Sanja Polšak-Pesan, Saša Jovanovič, Niko Krhlanko in trio Bejbe. Ena od njih je tudi Živa Žohar, ki je zaigrala tudi na trobento, na tem inštrumentu pa velja za eno najboljših izvajalk pri nas. Trobento jaz igram že 12 let in to že res od malih nog. Moj ati je igral trobento, pa tudi moj dedi, tako da je to nekako družinska tradicija. Igram pa v glasbeni šoli pri profesorju Miranu Majcenu in res zelo uživam v tem. Igram klasično, pa tudi takole v orkestrih, tako da res vse, kar se najde. Drugače pojem pa tudi od nekdaj, ampak se zadnje 3 leta izpopolnjujem pri profesorju Miku Liču, tudi na glasbeni šoli Celje, in obožujem trobento in petje. Kako pa je bilo mladi glasbenici stati na odru z očetom? To je pa res nekaj najlepšega, da se lahko predstavi širši publiki in da imaš zraven še družinskega člana, očeta. To je res nekaj posebnega in lepo je pokazati, kar tako ali tako doma vedno špilamo, potem še drugim ljudem. Se bo tako kot še nekaj članov zasedbe tudi Živa podala v poklicne glasbene vode? Razmišljam študijsko, glasbo. Razmišljam, da bom šla naprej študirati trobento, ali v Ljubljano, ali pa morda tudi v tujino. Na oder je stopila tudi vokalna zasedba Jazz Kapela in duet Petre ter Sergeja Ruprehta. Poslušalci so lahko med drugim slišali tudi tako imenovani brass sestav. Predlanskem smo rekli, da dajmo narediti iz tega orkestra tudi manjšo zasedbo, ki je bolj fleksibilna in lahko zaigramo tudi na drugih prireditvah. To je zasedba 8 ali 9 ljudi in sem seveda zraven povabil tudi moja 2 sinova, ki sta pridna glasbenika, nadarjena, in sta se hitro vklopila, tako da imamo pripravljen repertoar tudi za manjšo zasedbo, kar je poseben izziv in pa čar te glasbe, da se igra tudi v takšni Dixieland zasedbi. Posebno dodano vrednost prireditvi je dala povezovalka, ki je občinstvo opomnila na izročilo, na katerem temeljijo Žabe. Vedno znova tudi damo nekaj malega razlage, kaj pravzaprav jazz pomeni, in res predstavlja to, lahko rečemo, mestno glasbo na nek način, ki je pritajena, skrivnostna, in to sporočilo ima jazz še danes. Jazz temelji na tradiciji afriško-ameriških sužnjev, zanimiva pa je bila tudi situacija o prihodu te glasbe v naše kraje. To, da je bila v Sloveniji res v času po vojni to prepovedana glasba, res drži, in da so
so jo tudi oblasti v Celju prepovedovale. Tako da ni bilo tako enostavno igrati in ko smo rekli, res je bilo pogumno dejanje leta 1946, ko so ustanovili torej Big Band Žabe in so na nek način na skrivaj igrali to glasbo. Bili so tudi kar nekajkrat tako gledani po strani in tudi preganjani na nek način, tako da so našli različne izgovore, da so lahko igrali to glasbo. Jazz je res glasba svobode, glasba, ki ima izjemno bogato zgodovinsko ozadje od dejansko suženjskih vseh dogodkov in pa predvsem trpljenja sužnjev, ki so jo postavili na nek način takrat na noge. Ampak ko so začeli rojevati pravi jazzisti v Ameriki, so pa pokazali praktično, da ima jazz dejansko, da nima meja na nek način in da je to sporočilo svobode in pa sporočilo predvsem, res lahko rečemo, tega hrepenenja po nečem novem, po nečem drugačnem. Našla se je tudi povezava z aktualnim muzejskim dogajanjem. Če jo povežemo z džins generacijo, ko smo rekli, ki je bila tudi na nek način prepovedana, tudi džins generacijo vemo, da je bila nekje na stranskem tiru in da ni bila najbolj priljubljena in oboje se je obdržalo, zanimivo, Tako da je jazz danes verjetno tako aktualen, kot je bil takrat, samo dojemamo ga verjetno malo drugače, kot smo ga takrat. V Lapidari se bo na kakšno prireditev še splačalo priti, kajti Tale ambient Lapidarija je zame eden izmed res fascinantnih ambientov, kjer se mi zdi, da prav jazzovska glasba najde svoje mesto toliko bolj, ker ima res to ozadje, to kuliso starega gradu in pa seveda stisnjena ob zidovih, torej starega in novega, pomeni, da je to tudi na nek način simbolni prostor in zato se mi zdi, da je ta prostor prav za takšne dogodke kot nocojšnji, da tukaj odmeva jazz in pa da so tukaj nocojšnji solisti dali svojo dušo in jo pustili in jo ponudili mimo idočim, predvsem pa seveda tudi obiskovalcem. Na koncu so vsi nastopajoči zaigrali še skupaj, občinstvo pa je uživalo v nenadejani plesni točki. Dodajmo, da je obiskovalcem na poti domov posvetil obilen mesec.